Prostovoljci ne smejo delovati na svojo roko, kot je to želela skupinica tujcev v Rigoncah, ko so bili tam še prebežniki. S premajhno količino zelenjavne juhe so povzročili kraval med lačnimi ljudmi, zato so jim tako delovanje prepovedali. Lačni in utrujeni prebežniki so nestrpni, zato se je treba držati določenih pravil, je povedal prostovoljec v zbirnem centru v Dobovi. Vseh obladuje, samo pa je nestrpnost veliko, med seboj se, po domače. Ne? Ja, ja. Treba lepo po pameti delati, ne? Ker če bi primer dal en paket, kar tako lepo rek, bi se stepli. Ne? Daš pa eno po eno, pol pa je. V zbirnem centru nimajo posebnega človeka, ki bi sprejemal humanitarno pomoč od ljudi, pa tudi dostop je omejen, zato ljudi naprošajo naj svoje stvari oddajo humanitarnim organizacijam. To pomoč med drugim zbirajo v novomeškem sokolskem domu, kjer so v preteklosti že večkrat priskočili na pomoč. Smo veseli vseh, ko bi rekel, donacij, pa hkrati malo, vedno moramo jamrati, da smo razočarani, ampak tokrat je res strah pred neznanim oziroma vse te neumnosti, ki jih tudi po internetu slište glede beguncev, se pozna tudi pri zbiranju, ne. V zbiranju ob lanskih poplavah v Bosni so prejeli kar 100-krat več donacij kot sedaj. Vseeno nadaljujejo z akcijo. Tokrat zbirajo tudi prehrambene izdelke, vodo in mleko v manjših embalažah, sir, toast in sadje. Pred vrati pa so zelo mrzli dnevi in noči. Predstavljate, da ste zunaj, da grete ven kamperat in tisto, kar vam pade na pamet, tisto pač, to so rokavice, šal, spalke, kakje stare, če imate, se jih opere, pa se jih lahko sem prinese. Vse za mrz, ne, pa za otroke. Šeremet se je z begunci bližje spoznal tudi kot prostovoljec v Rigoncah. Na splošno so zelo izobraženi ljudje vmes, kako sem se z njimi pogovarjal, tako da vsi tisti, ki imajo te predsotke proti beguncem, pejte med njih, pa boste videli, ne grizejo, ne jejo, ne tepejo, ful so prijazni in veseli vsake pomoči. V tokratni akciji je do danes sodelovalo približno 60 ljudi. Najbolj pa ste se izkazali protifašistična fronta brez meja in skupina prostovoljcev iz Mirne peči, ki sta darovali vsaka po kombi humanitarne pomoči.